gospod reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, ponovno, že tradicionalno, prihajajo dobri možje iz Drave tukaj na Lentu ven, in sicer v organizaciji Mariborskega potapljaškega društva so potapljači božički, ki prinesejo agrume, in tu se je zbrala tudi kar ena lepa množica ljudi, vidim, tu sta tudi en oče in sin, pa bom kar pristopil. Dobar dan, zdravo, reporter Milan. Ja, dobro. Pozdravljeni, ste prišli malo pogledati? Ja, baba doma se sapa, puče, te pa rekla, naj grema nekam, pa sem se rekel, kam pa rekla, da je tu dogodek, te pa smo prišel pogledati, kaj bo zdaj. Ja, lep dogodek je, potapljači zdrave prinesejo sadje, ne? Ja, zdaj še ni, ne, ker ni, nikoga ne vidim, tako da, zdaj čakamo, ne. Upa, ne je tako dolgo, ko na detka mraza, ne. Ati, kaj riba bo prinesla mandarino? Ne riba, potapljači. Kaj je to? To je tako, da bi jaz bil zdaj oblečen v obleko, pa z masko, pa bi od spode prinesel. Ja, kaj mandarine spode rastejo? Ja, ne. E, zakaj pa mandarine dobimo? Ker so v akciji, ne vem, pač prinesejo mandarine. Kaj zdaj naprej govoriš, se boš te videl. Ja, kak pa bo prinesli, kaj v ustih, ali? Ja, ne v rokah. Ja, kjera riba te roke ima? Niso ribe, potaplači so, ti pravim. Ja, ki pa so? Ja, pridejo, no, pridejo. Kaj potaplači niso ribe? Ne, niso ribe. Ja, kak pa lahko dihajo? Daj, nehaj me spraševat, čuješ. Zdaj pridejo, pa gotovo. No, malo bolj prijazni, pa bi lahko bili do otroka, ne? Ja, kaj sem vam kaj rekel? Ne, poslušam, kak se menite, sinom? Ja, vse smo razložili, pač je to moj način. Fantek, ti mi jaz razložila. To ti dobri može bo zdaj travo spucali. Boš videl, kaj bo vse ven prinesli, kaj to te svinje noc mečejo. Štedilnike, bicikle, rangle, vse. Pa kam na silo, no to je druga akcija, čiščenje Drave. Moj mali ne vse kupo, dva se te ni nor. Ne, nor pa res nisem, jaz vem, da mene ne bi bilo, če ga ata ne bi no dal. Jezus Kristus, mojca stopi stran malo, se ni čudno pri takem ateju. Ata, glej delfin. Potapljače, to ti pravim. Če pa taki sivi. Ja, pa ni delfin potapljače. Ata, glej, mandarine imajo. Dve vrečki zami. Eno boma vzela, tu se postavi zami, pa grema. Evo ga, izvoli, fantek, za tebe tudi eno darilo. Hvala, gospod delfin. Pa ni delfin, grema, ajde, grema zdaj. Dobro, lep dan, želim, da se že pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Daj mi roko, no lega, pa kaj si lupaš, zdaj to, če je v zdravi, blo. Tri dni že verižno žereš, pa si zdaj najbolj lačen, da bi mandarino žer. Če pa delfinček prinesel, ota.